Pozdrav, gledalci, moje ime je Otec Leva in dobrodošli v novi epizodi Oldies Goodies. Smo na spavnu, ker so admini naredili tule par ful dobrih stvari in sem jih pač hotel pogledat. In sicer prva stvar, ki je, so vote crate-i. Zdaj samo da vidim, če to deluje. Aha, vote list. Ne vem, če lahko votam. Mislim, da lahko samo vsake 24 ur votam. Gremo na hitro. Zdaj se mi je browser odpr in v browseru votam. Zdaj pa da vidim, če mi bo delovalo. Ja, sem lahko. Super. Torej, dobil sem v bistvu 500 golda, pa dobil sem vote key. In tale vote key, kliknem na vote crate. Možno zadobim 100, 250, 500, 1000. Ali dobim experience, ali pa dobim mcmm kredite, ali pa dobim spawnerje, ali pa dobim iron crate. Da moram jaz tukaj kliknit? Aha, nič ne klikam, samo čakam. Kredite sem dobil. Kar je ful neuporabno, še za enkrat. Ker mislim, da še stvar ne deluje. Ok, druga stvar so pa portali. In portali te pripeljajo do različnih biomov. Recimo tale te pela v akacijo, do akacije, torej v kak je ono, savana. Toti te pripela v packed ice, v onih špici, ko so. Toti te v sneženi biom pripela, ker lahko slek nabiraš. Toti te pripela v... V bistvu ne vem, v meso verjetno, ne? Ja, v meso te pripela. Kje ti je to? Tak... verjetno nikjer. Ful, gled to. 1000... 13000... Pa 13000. Šmen, to je ful daleč stran. To, pol imamo tule, ne vem, no. No, ne, tako se zdaj še enkrat noter odpadil. Malo mi internet lega. Potem, v tisto smer imamo, ok, zdaj smo vredi. V tisto smer še imamo nedokončane, torej tu pa tu pač še nijemo nobenih biomov. To ti le gre v Megataiga, kjer imamo podzol pa tiste stvari. To ti gre v Dark Oak Ghost, to ti gre v Nether, v End, pa v džunglo. Dajmo mogoče iti v End. Ka... Aha. Ka to je center ta glavni, ali je to... Ja, to je ta glavni center. Aha, pa vidim, da je Ender Dragon že padlo. Ka pa to gradil nekdo. No, ok, to vse temno. Čakaj, nekako je mes na... Aha, če imam render distance na tajni, ok. Ok. Tako je malo bolj normalno, ja. Zanimivo. Ko so te tam gradili neki moderna umetnost. Ok. Gremo mi kar nazaj, pa nekaj še imamo pojesti. Joj, brez stani sem ostal. Ne, se ne. Dejmo, ne? Ti pa lahko vem, ok, so. Torej, to je... na spavno. Sem hotel pokazati, ker se mi zdi ful dobro. Kaj pa tole? To so parenki. To so parenki. Torej, mortal. Krono. Lord. Aha, torej jaz sem... Jaz niti ne vem točno, kaj sem. Vem, da sem youtuber, ampak imam tudi neki drugi rank, ker sem nekaj druga še plačil. Mislim, da sem ono drugo po vrsti. Aha, vote, to sem že naredil, okej. Toti spawn se mi zdi prav super, zajle. Tako je dovolj mal je, da ga lahko pogledaš. Prejšnji je bil ful preveliki. Overlord, God, Elder. Zanimivo. Okej, gremo mi v... Tja, ko smo v bistvu hoteli iti. Sem. Gremo prav pogledati, kaj sem naredil. Tole sem ful dolgo delal, mislim ful dolgo, res, ene, ne vem, 5 ur, 6 ur zihar, dobro 5 ur mogoče. Zdaj, da ne bomo pretiravali, 5 ur pa zihar bi jaz rekel, da sem tole delal. V bistvu so, tu se skoraj nič ne vidi več, ker sem že začel naprej graditi, da moram od spodaj pogledati. V bistvu, kot vidite, je celotno področje razdeljeno na 4 dele,
kjer, če dam vodo v kot, samo zdaj nimam vode nobene, če dam vodo v kot, preteče na sredino. V bistvu bi to lahko jaz preveril, če res dansko deluje. Ker odkaz sem zgradil, še sploh nisem preveril. Preverjen je en kot, ostali pa niso. Na, tako. Torej, če dam jaz tole v kot, sem pa sem. Oziroma, čaki malo, tega tu ne morem dati, zaradi tega, ker ga radim tukaj, le. Zdaj me voda preganja. Torej, dam še roza v totile kot, tako. Pa dam še v totile kot, tako. Bi mogla voda priteči točno na sredino, lepo dol. Ja, super, in teče. Lepo simetrično vse. Odlično je, to je neverjetno. Da mi je to ratalo v prvo. Brez popravko. Ha. In mislim, da je mogla delati tak v vseh štirih kotih. Samo reči, nemam sprobalo. Ker vseeno se lahko v tej vodi spavnajo gardijani in mi pol padajo dol. Teda to zdaj pač ne bom naredil, no. Enostavno zaradi tega razloga ne, da... Da se mi ne bo spavnali, pa da ne imel problema. Ki je zdaj... Tukaj, tako. To je to. Pa zgine voda. Torej, to sem prvo naredil, torej to je zbiralnica, kjer bojo v bistvu gardijani padali dol in potem jih bo voda nesla proti sredini. Tu na sredini bojo pa taki stolpi dol, v bistvu jaški ali stolpi, kakorkoli, kjer bojo v bistvu padali dol, nekje na ne vem kako višino, verjetno kar tule ne preveč daleč, pač kar nekje gor visoko, in bojo tam umirali v lavi, to je to. Zdaj še ne vem točno, kako bi naredil vizualno, ali bom naredil dolge stebre kot v bistvu stebre, pa bo čist od spodaj umirali, ali bom pa tu zgoraj bo umirali, pa se bo samo itemje dol dropali. To še ne vem točno, kako bom naredil. Še razmišljam, ampak nekot bom naredil, ne? Nad tem pa že gradimo v bistvu pravo farmo, ne? To mislim, da sem že tako kazal, kako se naredi, pa v primeru, da če nisem, ali pa ste pozabili, ali pa se ne spomnite, kako to deluje, v bistvu tri bloke visoki prostor, kjer bom na vrhni blok dal vodo in to to. Pol bom pa dal tudi spodaj, dam pa totele ograje. Ograje v bistvu nima veze, kak jo postavite, pomembno je samo, v katero smer se odpre, vidite. V tisto smer, ko mi gledamo, v tisto smer se obrnejo totele ročice, ne. In pač, ker res hočem, da so vse v enako smer obrnjene, moram tudi vse v enako smer odpirati, ok. In totele, opala, in totele trake, ko jih zdaj delam, ne, ti trake so namenjeni za to, da bom lahko te ograje postavila, ker pač te ograje oziroma vrata od ograje lahko postavimo samo na neki fiksni blok, ne. Lahko ga sicer pol podremo, pa ograja ne razpade, ampak postavimo jo pa lahko samo na neki fiksni blok, ne, zaradi tega sem naredil te dele. In zdaj me zanima, koliko ograj bistvo jaz rabim. Tale, pač tale spodnji prostor je visok 58 krat, je velik 58 krat 58 bloko. Kar pomeni, da moramo zdaj mi zračunati, koliko je totih črt. Totih črt je pa zdaj tak, moram razmišljati. Črta je, v bistvu vzorec je taki. Črta pa stena, pa črta pa stena. Stena je tu, kjer je drugač lukna. Ne, pa bo pač stena. Torej, črta pa stena, črta pa stena. Torej, na začetku je ena stena, pol je vzorec črta, stena, črta, stena in na koncu se tudi vzorec konča z črto steno. To vem, da se konča. Kar pomeni, če mi zanemarimo tisto prvo steno, ne, lahko delimo vse skupaj za tri, ker pač ena ponovitev vzorca je dolga tri bloke, ker je črta dva bloka, stena je en blok, torej tri bloke, torej delimo za tri, kar je 57 deljeno z tri. Prvo preverimo, če je to delivo za tri, torej 57 je 5 plus 7 je 12 in 12 je delivo z tri, kar pomeni, da tudi 57 delivo z tri in moram to zdeliti z tri. Zdaj pa jaz to delim tako, da v bistvu vzamem prvo 30, kar pomeni 10, torej 3 krat 10 je 30, potem pa odštejemo 57, 30, ostane 27. Pa pogledam, koliko krat po 3 je 27 in to je 9, torej 9 krat 3 je 27, torej vem, da 10 pa 9 skupaj se šteje med 19, torej vem, da 19 krat 3 je 57, ok? Torej vem, da je 19 krat se ponovi tale vzorec. Zdaj pa vem tudi, da v vsakem vzorcu pa je dva bloka v bistvu za eno črto, kar pomeni, da moram 19 krat 2 dati, kar je enako kot 38. Zdaj pa 38 blokov gre samo pa po eni širini, zdaj moramo po dolžini še ugotoviti, to pa zdaj nažalost moram zračunati, ker tako hudo dober pa tudi nismo v matematiki. Torej bomo rekli 38 krat dolžina teh črt. Dolžina teh črt je pa 58 vse skupaj, ampak mi imamo na koncu pa na začetku zid,
Kar pomeni, da je minus 2, torej 56, torej 38 po širini, krat 56 po dolžini. Rabim 2128 blokov. Če gremo domov, pa naredimo book and quill, pa smo to zapisali, ok? Rabimo insect, pa rabimo, torej rabimo insect, pa rabimo feather, tako. Tole sejme lahko vržemo sem noter, tako. Pa še neko knjigo, bomo rabili knjigo, imam sploh kako? Faj, želam neko knjigo. Dobro. Zdaj me zanima, če je to shapeless recept, torej, brez oblike. Ja, brez oblike, ok, cool. Torej, smo napisali, mere, to bi mogoče lahko dali na sredino, kako mi ni všeč, da nima Minecraft nekih osnovnih, niti nazaj ne moramo iti, ne moramo na levo, desno davati, tako ful enostavno pisanje je v teh Minecraft knjigah, ful preveč, neprimerno, 2128, oziroma ful težko. Bloko, tako, 2128 bloko imamo. In zdaj moramo pa zračunati, koliko rabimo fensov iz tega, ok? Zdaj pa, če pogledamo fence gate, opala. Fence gate. Fence gate rabi 2 wood planksa, pa 4 stikse. Stikse naredi iz 2 wood planksa, pa dobimo 4 stikse. Kar pomeni, da za tele 4 palčke rabimo mi 2 planksa. Torej, 2 planksa za palce, pa 2 planksa na sredini je 4 plankse. 4 plankse, kar pomeni, da rabimo 4 plankse, pa dobimo iz enega kosa lesa. Kar pomeni, da iz enega tega kosa lesa dobimo eno ograjo. Ok? Tak. Zdaj pa gremo zračunati 2128, bomo delili z 64. Kar pomeni 33,25. Holy šment. 34 stekov lesa rabimo, 34 stekov lesa, kar pomeni, da Entity Inventory ima 9 blokov širine, to jaz vse vem na pamet, sorry, pač 9 blokov širine in chest ima 6 blokov višine, da vem, če sem se zmotil, 6 blokov, ne, evo, 6 blokov širine, kar pomeni, da če hočemo 30 stekov napolniti, rabimo prvo 3 vrstice, kar je 9x3 je 27, pa še nam ostane 7. Aha, torej, 3 vrstice, pa 7. Torej, celotni inventory plus dosem do tega water bucketa z leve strani na domet. Torej, mu to napisati. 34 steko. To pa pomeni. 34 steko pa pomeni 3 vrstice. In 7 steko. To je to. Torej, 3 vrstice pa 7 stekov. Tudi, če gremo to v chest pogledati, ne. Tudi, če damo to v chest, bi to moglo v chestu biti tako veliko. Wow, če to je vse polno. Groza. Glas, to bomo ven premakli, ker to so take stvari, ko skoraj da rabimo. Tako. Pol bom pa sand zgore zmetali, pa damo doti jungle wood dol. Oh, joj. Težko razporejanje, ampak je treba to narediti, da se mu znajdli. Sem to čest je tak in tak poln. Vem, da je premalo. To že zdaj vem. Kaj bo toti zvok zabil? To sem čul v slušalki, v levi slušalki sem čul neki zvok. Pa ne vem kak je. Kako to? Invalid book tag. Prismarine crystal, prismarine shard. Slime ball. Ha, slime ballo imamo že neka. Ha, tudi prav. Ok. Glavno, vsekakor vem v vsakem primeru, da imam premalo tega lesa. Ful premalo. Tada ga bomo že šli pol nabirati. Ampak gremo zdaj mi craftati to tele ven. Tele fence gate, ok? Torej, kako smo rekli? Ja. Mičkeno problematično bomo rekli tole craftati, ker nima dovolj placa. Evo, pa dobimo pol steka. Nekako bi jaz to craftal, da bi šlo malo bolj hitro. Torej, znamo en stek ograj. Super.
Ja, v bistvu bi šlo mislim, da malo bolj hitro, če bi se jaz malo sprazno inventorje, ne? Ker bi lahko naredil tak pa tak, pa bi to vse skreftal in pol bi jih nazaj razporedil. Aha, ok. Tak. In dobim eno groja. Ok, jaz sem zdaj tole skreftal, pa se vidimo, ko bom končal. Okej, meni se ne da več, to traja celo večnost, da karkoli skreftaš in je res hudo neugodno, ampak nekaj sem naredil, pa bomo prvo te porabili. Slime, glej slime imamo, ki bo verjetno začel napadati Iron Golema, ne? In bo... A ne mene targeta, okej, moram bolj v strani iti. Polo pa začel napadati Iron Golema. Menda. Evo ga, ga že napada, super, to je to. In se začne ob zid drgnic, znamo tisti zid je na žalost, kaktus in bo mr. Pa tudi mali se bo spavnali, če bi še dovolj blizu, da se bojo pojavili. Ja, evo ga. In tudi tisti umirajo. Ha. In dobimo slime bole, to je to. Ok, gremo mi postavljati tele ograje, ok? Za postavljanje teh ograj imam en program, v bistvu za grajenje in postavljanje teh ograj imam en program, ki se imenuje AutoClicker. V bistvu vse, kar tisti program dela, je, da klika na mesto vas. Da nema pač... Da nema zgubite pamet, ko to klikate, ali pa se vam ona roka poškoduje, ko to klikate, klika na mesto vas. V bistvu se imenuje AutoClicker for Games od Mergia. In v bistvu, da vidimo zdaj, kako bo to delalo, uporabljal sem ga za postavljanje... Opala! Vidim, da odpiram jaz to, kar ni okej. Ha, tako pa deluje super. Če bi lahko letel, bi to bilo še boljši. To je to. To niti ni tako hudo cool. Smisel, da bo boljše delovalo. Ko sem postavljal od spodne bloke, je vsakakor dosti boljši izgledal. Mogoče, če bi tak gledal... Aha, vidim, da mi ene odpira, ampak ni tako, da je panike. Super, gledajte to, vse sem postavil na hitro. Samo enega sem zgrešil. To ne vem, mislim, da je vseeno boljši, če jaz to ročno delam. Ker dva je zgrešil, pa nekaj mi jih odprl. In s tem odprtim imam pol probleme. Tako za postavljanje, mislim, da bom vseeno pač uporabljal... What, zakaj pa tu ne morem dol iti? Hm, zanimivo. Za postavljanje vseeno uporabljal, ker to dam držal tipko. Zdaj pa pogledajmo, v kjero smer so obrjeno. Obrjeno so v tisto smer, kar pomeni, da moram iti tja. Tako. Samo držati pa iti naprej. Samo šprintam, pa... Kaj pa tule je bilo? Kaj je bilo odprto? Ja, odprto je že bilo, okej. Tako, pa grem na drugo stran. Pa samo držim, pa odpiram. Tu, gledajte, tu ni neko divje grajenje. Mislim, tu ne morem nič kot druga narediti, pač samo pokažem, kak gradim.
In pol to zgradim, ker verjamem, da se ona da gledat to, kak jaz 2 ure gradim, ok? Če bi timelapsal, mislim, če bi timelapsal, če bi streamal, bi lahko to na streamu delal, pa bi pač vi moj stream gledali, pa se pogovarjali z mano, pa bi jaz to gradil, pa tak naprej, ampak tega na žalost ne morem narediti, tak da bom tule zdaj le nehal snemat, pa bom šel gradit in mogoče naredil timelapse, mogoče pa ne, odvisno kak mi bo volja pač. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town.
še malo progress update-a, kot bi rekli Britanci, oziroma angliško govoreči ljudje, v bistvu, kaj delam, ne? Hodim, odpiram vrata. To je vse, kaj delam. Počasi prihajamo na konec, reči moramo tole vrsto, pa še tri vrste in pol, opala, pa jest moram. Nam. Tako. In pol bo že stvar precej končana. V bazi sem postal cel kup jungle dreves, sem sekal dol. Tu noter je šlo, se vete, koliko steklo lesa, ne. Polovico double chesta lesa je šlo sem noter. Mi je pomagal včeraj en drug to nabirat, ampak tisto, kaj smo nabrala, bo premalo, da se še mogo danes še enkrat toliko, kaj smo včeraj nabrala, še sam nabrala. Zdravo, ne, enkrat toliko. Polovico tega, kar smo včeraj nabirala, smo mogo še danes nabrati. Ok, še dve vrsti imamo, oziroma štiri. Ne, zagotovo se ne še teleportar meni. Zagotovo ne. Nope. Si videl takrat? Zdaj pa ne. Sem ti zjutraj kazal. Ne vem, zjutraj sem ti pokazal in to. Ne vem, kaj bi rabil še karkoli več. Jep, še vedno isto. Še par tednov isto. To je že res za ful dolgo gradi do to Guardian Farm. Zdaj tega sem ravno šel igrat vanilo, ker sem vejal, da bom naredil take stvari. Ko še jih nikoli nisem delal v vanili, ker pač so, ali so 1.8 stvar, ali mogoče v starejših verzijah sicer so obstajale, ampak nikoli nisem naredil, ne. Pač vejo se nam take stvari igral, ne. Ker mi je nazaj, ko bom naredil tole Guardian Farmo, je verjetno nikoli več, kaj bom igral Minecraft, ne bomo naredili. Če pa bomo naredili, bomo pa si olajšali delo z, ali s tem, da bomo upravljali mode, ali pa bomo naredili malo bolj osnovno, ne, ker to je zares ful velika farma in ful hitro bo. Mislim, to bo tako hudo hitro šlo, da vam skoraj ne vem povedati, kak hitro bo šlo. Ok, torej to imamo zdaj vratice za vse pripravljeno. Kot vidite, že imamo tudi precej, mislim, že pol, več kot pol, že imamo tudi tistih prostorov za vodo noter narejenih, ne, kot vidite. To je vse že, so vratice narejete, pa zgoraj vidite, deli za vodo, čeprav vode še pa ni, ne. To bo pol vse polno vode. Ne, da pušti mehno. Samo v miru hočem graditi zdaj. Lako se pogovarjama. Ne bom se pa portal nekam drugam. To, ok, jaz sem še nether rack, home nether, to, tu sem že ogromno spucil, kot vidite, tu je moj portal, ne, in tam imam spucano ful dosti, kot vidite, ogromno plac je popucan, mislim, to je veliko, gledajte to, kak dolgo rajno šprintam, da prijem do tja, mislim, to je neverjetno, tak da, tak, cool. In pol v bistvu samo tu hodim naprej, podiram netherrack in pol ga uporabim tam za grajenje tistih predalčkov. Satovja bi skoraj lahko rekli, ne. Zdaj, ko sem tisto gradil, ne, sem vidio, da bi bilo mogoče še malo lepše, če bi namesto netherracka uporabljal belo steklo, ker belo steklo mi zdaj le flušeč postalo, ko sem ga tam uporabil pri onih ploščadih, ne. Ojoj, uf. Okej, to so hitre refleksije, ne. In mi je postalo všeč dejansko belo steklo, tada mogoče, ne, če ne bi začel z enderrekom delati, bi naredil belo steklo, ampak se mi pa ne da, ne, zdaj tistega hit podirati, pol pa belo steklo delati, več, vrede je. In tako bo lepo zgledalo, ne. Samo mogoče bi zgledalo ful dobro, ker bi videli noter celo, ko se oni guardijani spanojo, kak grejo dol, ampak se pravi, ne da se mi podirati zdaj. Ne da reka, pa delati belega stekla. Ampak, ja, to je to. Zdaj,
kot verjetno ste že videli, ne, ta sezona čist neka drugega kot vse prejšnje sezone, ne, ker jaz ful dosti gradim. Gradim, samo gradim, razumete? In pol se tudi tip video ful spremenil, dosti več timelapsov je, dosti več je to na filo noter, ker me ful moti, da so lukne tu nekje. Tako, aha, tu sem celo kvorc nabiral. Dosti več timelapsov je, enostavno kažem, kak gradim. In ne vem, pač... To sem, zaradi tega sem šel igrati ta survival serijo, ker nekih divjih farm ne moram več delati. Naredil sem že vse, lahko bi samo pač še enkrat ponovil vse verzije. Sugarcane, pumpkin, melon, kaj že oni, kaktus, sheep, cow, chicken, blablabla, vse one farme lahko pač še enkrat naredim, ki sem jih ali že naredil, ali pa mogoče vem, kak se naredil in niso izziv, ne. In pač to se mi nekot ne da še enkrat tega delati, ne, ker ni ta hudo zanimivo. Se vam tudi že kar nekaj ne da rekel. Zdaj tega mi pač vse, kam mi ostane, je enostavno grajenje, ne. In pol, ko mu zdaj zgradili Guardian farmo do konca, pa bazo okrasili, še edini cilj, kam je narediti farmo pšenice, korenčka pa krompira. To pa zaradi tega, ker rabim... Moj še cilj še je dobiti toliko emeraldo, da lahko naredil beacon, samo iz emeraldo. Ok, to mi je cilj, iz emerald bloku, ne. In emeralda lahko dobimo ali s kopanjem, kjer jih ne dobimo ravno dosti, ampak lahko jih pač dobimo. Ali pa jih dobimo z trgovanjem z villagerji, ne. In jaz imam cel kup villagerjev, ki imajo... No, kaj če tista lava zginila, he? In jaz sem cel kup villagerjev, ki imajo za trgovanje te stvari, te tri stvari, ki ste jih naštel, ne. Če pač mi naredno farmo, kjer dosti tega proizvajamo, bom lahko pač trgoval, ne. Da, to še bom naredil. Nekot sem naredil tam, vse vete, se sem gradil to, ne, sem naredil neko quick farmo za te tri stvari, ampak je problem, da ravno dosti bolj mila, ki ga tudi zdaj nijem na pretek, ne. Koliko vam je reka, dosti tega imam. Tako da, zaradi tega bomo prej še naredili tiste tri farme. In ko naredimo tiste tri farme, pa ko je tale Guardian farma končana, pol pa mislim, pa baza okrašena, ne, ker bazo bi še rad polepšal, da bo res ona lepa za pogledat, ne. Pol ko pa to konec, pol bom pa verjetno nehal snemati na tem serveru, pa bomo šli Feeder Beast naprej igrati, ok? V bistvu, dva meseca še bi jaz rekel, pa bom nehal igrati. Ok, gremo mi naprej graditi. Vi pa ne vem, kaj boste gledali, ali bo timelapse, ali bo konc epizode, ali kaj bo, ne vem. Ja. V vsakem primeru, če se ne več vidimo, uživajte še naprej, pa čau bo.